Lep dobro večer, dobrodošli in dobrodošli v dvorani Silvana Furlana v Slovenski kinoteki, kjer nadaljujemo z retrospektivo Pazolini 100. Nocoj bomo gledali Pazolinov film Izrek, Teorema iz leta 1968 in z mano je že dr. Matjaž Lunaček, psihiater in psihoanalitik, ki bo imel kratek uvod. Jaz bi sam na kratko v bistvu citiral tudi en je tekst Majde Širca zelo kratko o tem filmu, ker se bo dr. Lunaček vsekakor poglobil njega, ampak samo da ga postavimo v nek kontekst. Izrek je provokativna, erotična tragikomedija, eden bolj konzervativnih Pazolinovih filmov, drzen metaforični izrek in napad na okorele vrednote religije in izpraznjene odnose v meščanski družbi. Je film, ki sooča ideje marksizma in krščanstva s seksualno svobodo, ki zmeša eros in religijo, socialna gibanja in robna območja bivanja. Kmalu po filmu je Pazolini izdal tudi roman Izrek, neke vrste raziskavo ter razvoj projekta v verzih, katerega osnutek sega že v letu 1965 in ga lahko preberete v slovenskem prevodu, izšel je pri založbi Beletrina. Zdaj bi pustil besedo dr. Matjažu Lunačku za uvodni nagovor pred filmom. Izrek, deluje. Lepo pozdravljeni. Temu lepo, svojemu prispevku sem dal naslov preoblikovalna moč erosa. Zdaj, v dva dela sem to svoje izvajanje bom razdelil. Najprej malo par besed o tem, kako sem Pazolinija spremljal, potem se bom pač osredotočil na film. Skratka, od začetka te krasne retrospektive, se mi zdi, da se že marsikaj tisti, ki ste večkrat tukaj že videli pa slišali, zato sem predpostavil, da mogoče pa lahko nekaj povem, kar pa niste še slišali. In najprej nekaj mojih osebnih vtisov o Pazolinijevem delu. Sej sem odraščal pravzaprav v času, ko so njegovi filmi, sem že v teh letih, da sem odraščal v času, ko so njegovi filmi nastajali. Vendar smo tiste najbolj, bi jaz rekel, zagonetno sofisticirane videli prav redko v Ljubljani. Spominjam se, da so v kinu Komuna predvajali Ptičke in ptičice, vendar niso dosegli večjega števila gledalcev. Drugače je bilo pa potem seveda z njegovo trilogijo De la Vita, predstave Tisoč in eno noč, ki so se vrtele v unionski dvorani, so bile polno zasedene in je bilo treba čakati v dolgih vrstah, da se je prišlo do vstopnic. Jaz mislim, so bili ljudje željni videti nek spročnejši odnos do golega telesa in seksualnosti in so seveda nujno hoteli videti katerega od filmov iz te trilogije. Pazolini je bil seveda nad temi svojimi filmi v času, ki jih je snemal, seveda zelo strastno privržen. Potem se je pa trilogiji on v resnici odpovedal, ne? Nekakšna abjura je nastala kot eno v bistvu zgrešeno smer v svojem razmišljanju in postavitvi na sceno. No, ampak tudi mimo tega povedanega, ne, kako je Pazolini bil v Ljubljani filmsko, sem pa imel seveda s Pazolinijem tudi skozi desetletja kar precej upravka, ker sem zaradi svojega študija psihoanalize, ki se je vršil v Benetkah pa v Rimu, sem bil močno vezan na italijanski kulturni prostor. In ker sem bil pač tam, ne, in ker je Pazolini pomemben avtor, sem šel v Eur, pa sem si pogledal hišo, v kateri je on bival za svojo materjo. Pa potem v Ostiji sem bil, tisto prav priporočam, v Ostiji prizorišče njegovega umora, ki je sedaj urejeno v park, ampak na začetku pa ni bilo, ne, ni bilo v to. Potem pa sem bil nekje, kjer najbrž redko kdo bil, je pa en kraj, seveda severno od Rima, se reče Kja. Tam je pa Pazolini zadnja leta kar precej preživel in je imel nekakšen srednjeveški stolp. In jaz sem
tam v ta kraj šel, do tega stolpa in so slučajno bili tam njegovi sorodniki. In sem rekel, če si lahko ta stolp pogledam. Je pa ta stolp, srednjeveški stolp, ki je bil zelo pomemben, ker je tako postavljen visoko nad dolino in se celotna, bi rekel, se je ta srednjeveška pot, ne, bi rekel, iz srednje Italije proti severu, se je zelo nadaleč iz tega stolpa, ki mislim, da je iz 13. stoletja, zelo dobro videl. In stolp je majhen, tako da je mogoče v vsakem nadstropju tistega stolpa morda po 25 kvadratnih metrov. In potem je imel panoramsko tam, kjer je delal, imel tako dolgo mizo, pisalni stroj in panoramski pogled na to dolino, potem je šel pa spat, je šel gor, ja, spod imel pa eno kuhno. In to rečejo, da je to ultima dimora, ta pač nek zadnji prostor, kjer je on veliko časa preživljal. Tam je tudi dal tist svoj zadnji intervju in se dal fotografirati tistemu fotografu, to so tiste znane njegove gole fotografije. Med avtori je seveda, jaz se z literaturo precej ukvarjam, med avtori je seveda on eden redkih, ki ima v moji knjižnici več kot 20 del in je v družbi Ramboja, Kafke in von Kleista, se pravi, avtor je, ki najbolj cenim. Po moje pa se je tudi drugi veste, meni se zdi, da je on sigurno najprominentnejša figura italijanske kulture druge polovice 20. stoletja in imam občutek, ne, a veste, en čas je recimo bil zelo, zelo popularen, recimo kot literat, recimo Italo Calvino pa tako naprej, pa pesniki, kot so bili Gada pa Bertolucci, ampak imam občutek, da tudi v italijanski kulturi te ljudje, kot da bi bili v nekem zatonu, ne, Pasolini pa kot je čedalje bolj pomemben. Zdaj, za Slovence se mi zdi ta srečna okoliščina, da je bil preko matere vezan na sosedno Furlanijo in seveda ne tako daleč od naše meje, malo naprej od Vidma, ne, je mogoče obiskati njegov grob, tam sem jaz velikrat bil, je lep kraj, ta Casarza della Delizia. Tam stoji tudi njegova spominska hiša in je urejena, zdaj je urejena nekakšna tematska pot tam. Vendar se mi zdi, da Pasolinija, seveda širša javnost pozna predvsem po filmih, manj pa po delih in se mi zdi, ne, da so v bistvu, ne, recimo literarna dela v pesmi, vendar le z nekim precejšnjim zamikom k nam prihajala. In so mogoče neka področja, jaz ne vem, jaz bi rad recimo enkrat tudi videl nekje v Sloveniji razstavo njegovih slik. Je pa zanimivo, da je lahko na internetu, mislim, da lahko ene dve njegovi sliki kupite. Zdaj, od tega njegovega mimofilmskega opusa se je meni seveda najbolj priljubil kot esejist in se mi je zdel, bi mi mogli tudi ta njegov esejistični opus v Ljubljani zdaj ob te obletnici, ki je bolj izpostavil. In sem pisal na Slovensko pisateljsko društvo in jih vprašal, kaj bodo oni pripravljali, ampak moram reči, da nisem dobil nobenega odgovora. Te svoje eseje o drugi literaturi, ne, se pravi v drugih literarnih delih, je prav pogosto objavljal v teh pomembnih italijanskih časopisih, kot so Corriere della Sera pa La Repubblica. Potem so pa poskumno išli v eni knjigi, ki se reče Descrizioni di Descrizioni, se pravi opisov, ki je šla poskumno, ja. In tam on pokaže pravzaprav eno neverjetno in nenavadno drugačno, kako bi rekel, misel, nekonvencionalno o literarnih delih. Recimo neko literarno delo, ki vidi, da se vsi strinjamo, kako je kvalitetno in pomembno, ga on nekako je sposoben drugače pogledati. Se mi zdi, da je bil kot človek neverjetno kompulzivno, bi jaz rekel celo delaven, ne. Sej, če sam to vzamem, da je tako rekoč vsako leto
en film posnel, pa še ogromno drugih stvari počenjal. In seveda je neprestano snoval neke projekte in je širil te postavitve svojih zamisli na sceno. Ne? Se veste, da ni snemal samo na evropskih tleh, ampak se je gibal po Bližnjem vzhodu, pa po Indiji, pa po Afriki in tako naprej. In glede njegovih filmov se je znano, ne? Da so marsikateri je na literarni predlogi. In pravzaprav to velja v nekem smislu tudi za izrek. Ne? Tudi za izrek, ki je pravzaprav ena, ne vem kaj bi imenoval to, to seveda ni roman, ampak je nekakšna novela. Ne? Meni se zdi, da je pri uporabi literarnih tekstov seveda izkazal po mojem odličen dokus, ne, če samo vzamete, da je šel Dekamero, da dela ta 1001 noč, pa Katenbergske zgodbe, pa Evangelije in tako naprej. Ne. Skratka, ta nabor ne, teh literarnih predlog se mi zdi stvar zelo dobrega okusa. Kako pa glede te povezave med filmom in literaturo je pa zanimivo komentiral ta razupiti, ne, Markezov roman 100 let samote, in veste, kaj je rekel, takšen roman, pa smo ga vsi brali z velikim navdušenjem, rekel, takšen roman nima nobenega smisla na dolgo in široko opisovati nekaj, kar je stvar kratkega filmskega prizora. No, skratka, ta izrek, ne, seveda, ne, 68, se je, to je že gospod Prasl povedal, je vendarle storija pa prej napisana in Pazolini v zgodbi ne, pove, da ne gre, to pa se mi zdi zelo zanimivo, da ne gre za običajno pripoved, temveč za dokumente. In tisto, kar je navadno zapisano v zdravniškem poročilu pod črto, izvid, ne, izvid, to je izvid. Na delu je poskus objektivnega prikaza, ki pa seveda se zapleta s tem, da ves čas nekako časa ni mogoče določiti, kaj se je, saj v, ne v filmu, ampak v tej noveli, ne, se je težko določiti čas nekega dogodka. Ampak sej v zdravniških anamnezah nekaj je dosti drugače. Potem je pa ena zelo presenetljiva stvar, ne, da je ta scenarij, se veste, da so on skoraj z vse svoje stvari sam pisal scenarije, ampak scenariji so seveda obsežni. Ne. Scenarij za izrek je pa izredno kratek in je seveda skupaj z drugimi scenariji je izšel v elitni Mondadorjevi zbirki Meridiani, pred 21 leti in obsega vsega 10 strani. Vsi drugi scenariji so razmeroma obsežni, tako da te njegove še nadžature predstavljajo, jaz imam to doma, ne, v tega Mondadorja, to je kakšnik z opaskami še potem skoraj 1000 strani tega, ne, teh tekstov. In v tem scenariju je zanimivo to, ne, da je izredno malo, ne, govorne besede in tudi tisto, kar je to neke eno zložnice ali pa dve besede v enem stavku in daljše izpovedi so pravzaprav samo nastanejo, ne, daljši govor, ko posamezni člani te družine, ki je tam opisovana, govorijo, kako je na nje vplivu ta nenavaden obiskovalec, gost. Ne. Zdaj, v tem filmu se on prvič ukvarja z meščanstvom, oziroma z malo meščanstvom, pikola borgezija, on reče, ne, ko se, in se pri tem skliče predvsem na stanje duha teh ljudi, ne na njihovo premožensko stanje, ki je recimo v tem primeru tega filma, tega izreka, je premožensko stanje te družine zelo veliko, saj je družinski oče, je lastnik tovarne,
ampak tudi tam v tekstu reče Pazolini je lastnik, torej mogoče je pa glavni delničar. Tako ena taka negotovost je. Vemo, da se je Pazolini pred tem, ne, se to smo že videli na njegovih filmih, zanimal predvsem za življenje. En tak gap je imel pravzaprav. Na eni strani življenje preprostih ljudi, družil se z intelektualci, to malo maščanstvo je pa pravzaprav v nekem smislu preziral. Ne. Vse veste, da ti filmi prvi so snemani v teh barakarskih naseljih, za katere pa vam moram reči, da so v Ribu precej dobri pogoji, ne, tudi klimatski, pa tudi še kakšni drugačni. Saj so prišleki, ne, ki so prihajali iz manjših krajev, pa iz vasi, so tele svoje provizorične barake naslonili velikrat kar na neke rimske ruševine, ne, pa so vsaj eno zadnjo steno imeli s tem pravzaprav prišparano. In seveda v bistvem času pa veste, da se je pa zanimal za te zgodovinsko literarne teme. Zdaj, ta družina v Izreku, bi se tako rekli, da živi zelo udobno življenje v tej razkošni vili in je nekakšno, bi rekel, modelno zasnovana skupnost z bogatim, sposobnim očetom, ki je seveda družinski provider, mati je lepa, rafinirana in tako naprej, pa sinom in hčerkom, ker idealna družina pa mora imeti en parček, ne, tak, sinka pa hčerko, kako pa imate otroke, ja, vi smo pa dva sinja, pa hčerke pa nimate in tako. In preprosto gospodinjo z dežele, ki precej razvaja, ne, beri kot ti družinske člane zelo uslužna. Se pravi, to kvazi idilo, ki je brez sleherne individualnosti, sledala bi katerakoli Piccolo Borghese familija, so vse malomeščanske družine urejene po istem kopitu, zdaj vstopi, in to je spet zanimivo, od nikogar posebej povabljen, ampak od vseh pričakovan gost, neke vrste, jaz bi mu rekel angel ali pa poosebljen eros, ki seveda v temelju pretrese to družino in njene posamezne člane, da nekako iztirijo iz svoje utirjene poti, se vsak na svoj način, glede na začetno stanje, nekako pogubijo, ampak hkrati odvržijo svoje meščanske maske in se uresničijo. Naracija v resnici, nekako enostavno tripartitna. Ne? En del je pred prihodom tega gosta, potem je srednji del, ko ta gost biva z njimi, in potem je tisto, kar je po njegovem odhodu. Zdaj, za običajen um bi se zdel seveda nenavadno, da je lahko tako, se pravi, starostno, spolno, socialno, tako različne družinske člane, ne? Recimo ta pomočnica, služkinja, ne, še zdaj iz drugega družbenega sloja, potem je tisti sin, ne, hčerka in tako naprej. Skratka, zelo so si različni in po starosti in po statusu. No. Se zdi zdaj nenavadno, kako te je lahko za vse te ljudi privlačen enake vrste objekt. Ne. Je pa seveda to seveda čisto v skladu z zakonitostmi gona. Jaz sem se veliko ukvarjal v psihoanalizi z teorijo gona, ki zdaj sem bi jo radi v en mal zaton spravil, ampak mislim, da to upam ne bo uspelo. Ta gon je dost prožen in bolj prožen in nekonvencionalen, kot si lahko predstavljamo, ko mu seveda zaradi temu gondu, zaradi različnih razlogov ne pustimo do izraza, naprimer zaradi izobrazbenih ali materialnih razlik, kdo je lahko s kom in tako naprej. Pazolini bo seveda na te nenavadne zveze in izide je bil on seveda sposoben misliti, delno tudi zaradi poznavanja psihoanalize. On psihoanalizo seveda večkrat omenja in je seveda razvidno, da je v celoti doumel in sprejel teorijo gonov, vključno v tisto zadnjo Freudovo teoretizacijo v zvezi z gonom, namreč gon smrti, katerega se seveda večina psihoanalitikov
v današnjem času na vse kriplje otepa. Precizno je izkušal seveda določiti konture tega gona smrti, kar je razvidno iz citata v eseju Nepriljubljeni film, ki je seveda tule znotraj, znotraj tele publikacije hermetični empirizem, tukaj noter je eno poglavje, ki se mu reče Nepriljubljeni film. In kaj zdaj tukaj Pazolini fascinantnega reče, ne? Prav konflikt, ne? Človekov konflikt, poteka globoko v naši duši, na dnu duše. Avtori so dovolj obzirni, avtorje misli firmarje, pisatelje, vse. Avtori so dovolj obzirni in pogumni, da nekako priznajo, da si želijo umreti. Svoboda je torej samo uničujoč napad na samo ohranitev. Skratka, igral se s tema, dvema, ne, se pravi, gon življenja, erotični gon, tisto, kar združuje. Potem na drugi strani pa seveda ena želja vsakega bitja po samo ohranitvi. In pravi, da se svoboda izraža samo skozi z velikim ali pa majhnim trpljenjem. Zdaj, ta poosebljeni eros, ta angel, ki bi ga narejšlo opisal kar z veliko začetnico, on deluje na način katalizatorja v tej družini, veliko katalizatora. Dovolj je torej njegova prisotnost, da se začne erotični proces, nekakšna, jaz bi rekel, erotična fermentacija. In lahko bi to figuro tega gosta prienačili v vlogi psihoanalitika, na katerega se ravno tako nalepijo transferi zelo različnih ljudi, enako neodvisno od spola in starosti in socialnega položaja, kot je to v tem filmu. Obstaja pa seveda tudi bistvena razlika, saj se v primeru tega filmskega angela, gosta, ta se vplete v odnos, kar je seveda v psihoanalizi želje vsakega analizanda, ampak hkrati njegova groza, če bi se nakazala možnost uresničitve. Zdaj, gon je seveda temeljne, eden od pač štirih temeljnih psihoanalitičnih konceptov, tako kot jih je Lacan razumel, ta gon se v filmu do konca uveljavi in seveda razpre paleto svojih možnih premen. In kot veste, ima gon štiri, ne, take temeljne usode. Lahko se direktno zadovolji, ne, se potlači, pa imate nevrozo, ne, lahko se sublimira, ne, to je za kulturo zelo pomembno, lahko pa se spremeni, to je pa najbolj nenavaden izid, v svoje nasprotje. Recimo, ljubezen sovraštvo, kar sicer v odnosi kar precej krat vidimo, ne, redkeje pa seveda sovraštvo v ljubezen, ampak tudi to se dogaja. Zdaj, gon družba vedno želi regulirati in kontrolirati, da ne bi šel izvajati in načel družbenega tkiva. Obenem je socialno najbolj mobilna kategorija. Se noče vedeti za družbene prepreke, noče vedeti za spodobnost, ne meni se za spolne in starostne razlike. Hoče delovati brez omejitve gon. Pasolini san je bil glasnik to zadevne svobode in jo je tudi poskušal uživeti, zato pa je tudi bil trn v peti celotni italijanski družbi, ki je menila, da lahko povzroči njen razkroj. Zato ga je poskušala, veste, umejiti in so ga neprestano vlačili po sodišču. Se je imel dosti manj kot 100 sodnih obravnav na sodišči. Skratka, ta gost v tem filmu povzroči s to, kot sem rekel, erotično fermentacijo, transformacije v teh družinskih članih. In te transformacije so nekako, bi čak rekel, na premici se razvrstijo od popolnoma psihopatoloških, ne, do bolj sublimnih oblik in v kakšnem primeru pa dosežejo celo status neke revelacije, bi rekel.
Vrstni red seveda obravnavanih srečanj v filmu nima posebne logike in niha med manj zahtevnimi do bolj zapletenih in se zaključi na biblični način z očetom. Linija gre tudi od bolj partikularnega do univerzalnega, pri čem nekateri družinski člani doživijo popolno preobrazbo in so seveda popolnoma drugačni kot na začetku. Zdaj, Žižek bi rekel, da se zgodi v bistvu destitucija subjekta, kar je sicer tudi bi rekel, cilj neke dobre psihoanalize v resnici. Zdaj, po logiki, zdaj, poskušal bi se izogniti, da ne bi jaz vam kaj vsebini pripovedoval, da vam ne bi pokvaril ta užitek, no, ampak vendarle, po logiki starodavnega gostoljubja, tega angela, ki ga odigra v tistih časih, zelo, zelo bi rekel zaželen Terence Stamp, namestijo v sinovo sobo. No? In zdaj, Pazolini, ne, to je zanimiv podatek, Pazolini je iskal precej dolgo časa figuro, ne, ki bi lahko tega angela odigrala in je potem srečal Stampa v Londonu. Je pa, ker je bila pa v filmu, pravzaprav ta Stamp ni bil preveč navdušen na to vlogo, ko je pa vedel, da bo noter igrala Silvano Mangano, ki je bil zaljubljen vanjo, je pa seveda pristal na to vlogo. Na kar pa poroča, to je pa sedaj zanimivo in v skladu s tistim, kar sem poprej povedal, da je scenarij čist kratek, na kar poroča, ne, s tem, da z Pazolinjem, z režiserjem, v poteku snemanja ni spregovoril več kot nekaj besed. In ko so pa Pazolinija vprašali, seveda, kdo ne bi zdaj, ne, ta skrivnostni gost bil, je on odgovoril takole: gre za fanta, ki ima božansko naravo. In zdaj, če ga gledamo, lahko rečemo, da je to ena oseba, ki je skrajno, kako bi rekel, prijazna, pozorna, ustrežljiva, ampak hkrati samo zadostna. Rad bere, vidimo ga večkrat v filmu za knjigo, in zanimiv detalj, ne? Vidimo ga z Rimbaudovimi poezijami v roki, kar je po moje skrbno premišljen detalj, ker je bil seveda Pazolini občudovalc Rimbauda in je ob neki priliki celo izjavil, je rekel: jaz sem kakor Rimbaud, samo brez njegovega talenta. Gost, ne, to se zdaj pomembno, gost ni, on ni nek klasičen zapeljivec, ne, in deluje seveda, kot sem prej rekel, predvsem z katalizator, se spravi svojo prisotnostjo. In seveda vsak član te družine po te erotični iniciaciji, kot sem rekel, se z njim nekaj zanimivega začne dogajati. Zagotovo se mi zdi, ne, da najzanimivejša morda usoda doleti družinskega očeta, ki, to si tudi začetek samega filma, ki preda tovarno delavcem in potem opusti sleherni atribut svojega stanu, odloži celo obleko na najbolj obludenem kraju na železniški postaji in v zaključnem prizoru ga vidimo, kako gol tava po puščavi. Se pravi, to je, ne, ta, bi rekel, destitucija. Ne? Spričo stika s tem erosom je opustil vse svoje določitve, nič več ni zakonski moč, ni več ote, ni več lastnik tovarne, vsemu se je odrekel. Nič več se ne želi okititi s čemrkoli, se identificirati, ne, z, kaj pa izvim, se vlastnik tovarne, kar bi pomenilo nekaj, kar bi pomenilo zunanjo identiteto, je samo še do skrajnosti izpostavljeno človeško bitje. Zdaj, kritiki so zgodbo in film razumeli kot alegorijo, nekateri alegorijo verske vsebine, in je, zdaj to je pa tudi malo komično, in so filmu celo podelili vatikansko nagrado, dokler papež ni opazil subverzivnosti te ideje,
ki je noter in so nagrado preklicali. Zdaj je pa seveda vprašanje, je, ne, film je bil narejen pred 50 leti in tako. Zdaj vprašanje je, v koliki meri lahko ta film subverzivno deluje na vse nas. Jaz upam, da ja, če bomo dobro ga gledali. Hvala lepa.